zdaj smo se že dobro zbrali, pa dajmo kar ponoviti, preden gremo na to preobrazbo. Ne, lejte, če bi najbolj na kratko povzel preobrazbo, to je zgodba, novela, pa kar dosti obsežna novela, ne bi imel samo en kratek odlomek, o človeku, ki se čez noč spremeni, preobrazi v hrošča, mrčes, insekt, žužek, kakorkoli že temu rečete. Razumete, kaj je za to preobrazbo, kako to sploh dojeti, je to fantazija, je to, ne vem, znanstvena fantastika, je to srhljiva zgodba, je to, ne vem, burleska, groteska, morate razumeti Kafkov svet. Zato zdaj le to, kar sem prejšnjo uro začel s Kafki, na hitro ponovimo, potem pa še nekaj uvoda v preobrazbo, ne, pa pojmo kar na naša gradiva, zdaj, ko ste vsi zbrani, samo sekundo, tukaj, a ne. Torej, ko govorimo o Francu Kafki, imamo predstavo, da je to začetek 20. stoletja, takrat je to, takrat je naredil največ njegovih del, a ne, tale letnice ni treba vedeti, samo tako za predstavo, umrl je malo pred Kosovim, dejansko, a ne, Kosovo je 1926, skratka, isto obdobje, a ne, med in po prvi svetovni vojni. Napovedoval je dejansko, ne, v njegovih delih se da sklepati drugo svetovno vojno, ki pa je ni dočakal, ne, medtem ko te njegove ljubezni, njegovi prijatelji, njegove sorodniki so bili deležni tudi tega, če jim rečemo danes holokavst, a ne, torej pogroma, nasilje nad Judi, ki so jih izvajali nacisti med drugo svetovno vojno, dejansko že pred drugo svetovno vojno, a ne, ko pride pač Hitler na oblast. Torej, pisatelj treh identitet, judovske, nemške ali avstrijske, ne, že tlele ali, in pa češke. Večino življenja preživel v Pragi, no, kasneje se je preselil tudi na Dunaj, tam mu je kar dobro šlo, torej živel sredi Češke, ampak v nemški judovski družini. Zato se s češčino srečo, zato se je s češčino pa s Slovani srečo šele precej pozno, v najstniških letih. Težaven odnos do očeta v mladosti, ker ga je oče zelo tlačil dol, ne, torej ni se počutil varnega, ni se počutil sprejetega, ni imel nobene pozitivne potrditve, afirmacije s strani očeta, mati bila pa zelo v ozadju, kar je pogosto pri mogoče kakšnih konzervativnih oblikah družine. Nenehno se je pa spraševal, pa je iskal smisel v religiji, to je pa ta občutek, a ne, judovstva, ki je že sama po sebi taka abstraktna religija, ne, imate toliko Biblije, kot imate Toro, torej pa seznam vseh zapovedi, opravil, a ne, nič ni verskega noter, a ne. Koran, čeprav izhaja iz istega tega ideje Boga kot nečesa nevidnega, a ne, ki se ga niti ne sme naslikati, niti se ga ne sme grafično, vizualno predstavljati, ampak Koran je meditacija, je razmišljanje o verskem. Tora, ne, ki je pa judovsko, pomembnejše besedilo kot dejansko starozavezna Biblija, pa ima take vsakdanje zapovedi, a ne, kako kaj kuhati, kaj ne, kaj čisto, kaj ni čisto, kaj delati za šabat, kaj delati za kakšen drug praznik, a ne, kako biti oblečen, take stvari. Torej, iskanje smisla v religiji in pa občutek tesnobe, potrjenosti. Pravim ekstremni, tole bi si lahko počrtali, zakaj? Zato, ker smo take občutke srečali že v kar nekaj letošnjih delih. Že Kosovelova slutnja, občutek tesnobe in odtujenosti, a ne, Kafka, mislim, Grum, občutek odtujenosti, a ne, marsikatero avantgardno besedilo ima enak način. Pregl, a ne, Matkova Tina, kaj ima drugega kot občutek tesnobe in odtujenosti od sveta? Ampak pri Kafki so te stvari, veste, tako na eno tretjo potenco, a ne. No, pa še ena stvar, ki jo prej nismo povedali, tako kot nekako pri Cankarju, imamo zabavno, a ne, tudi pri Kafki to značilnost, da so njegovi literarni liki, njegove te osebe, izmišljene osebe, v resnici njegov alter ego, nek vzporedni jaz, to je on sam v nekih čudnih okoliščinah,
To so njegova lastna občutja. In Kafka tega ni skrival, kajti pogledajte tale imena oseb. Če vam povem, da je ta izdajnik, ki ga bomo kmalu spoznali v preobrazbi, je glavna oseba Gregor Samsa. Seveda ni treba biti, ni treba nekakšne spretnosti, da vidite, da je Samsa podobno priimku pravega Franca Kafka. Torej, njegova literarna oseba ima ime, ki spominja na Kafko, torej na njega samega. Skratka, K pa S se pojavlja na enak način, kot se v obeh priimkih pravega Franca Kafka pa njegovega literarnega lika pojavlja na enak način. Obadva imata dva A-ja in vmes neko tretjo črko. Na tak način lahko to vidite. Še bolj je to mogoče vidno, še manj skrito je to v njegovih romanih. Roman Proces, ki smo rekli, da je dejansko najpomembnejši, je Jozef K. In ta K je bo vsakom jasno, ne more biti kaj drugega kot Kafka. Čeprav je seveda Kafka realna oseba, v romanih pa v novelah pa imate izmišljene fiktivne like. No, ta Jozef K. iz Procesa je kar nekakšen, dobi neko tretjo obliko, neko tretjo alternativo v njegovem najobsežnejšem, najbolj zapletenem romanu Grad, kjer pa iz tega Kafke sam se Jozef K. ostane samo K. Torej, cela zgodba je opisana, glavna oseba, samo kot K. Zanimivo je, to so zelo hitro tudi njegov interpreti Kafkovih del ugotovili, da je nekako skupna zadeva njegovim literarnim osebam, glavnim osebam njegovih zgodb, to, da so v nekih mečkano dehumaniziranih poklicih, rutinskih, birokratskih, administrativnih, prekladajo, ne vem, neke obrazce, računajo. Čeprav Kafka v samem računanju ni bil spreten, je delal kot tudi nekaj časa kot zavarovalniški agent, recimo. Da so bolj v nekih spisih, dokumentih, številkah, seznamih, kot z stalnimi ljudmi. Tudi delno Samsa, ki je trgovski potnik. Čeprav je v stiku z ljudmi, je to taka mehanična oblika tega poslovanja. Torej, sam se trgovski potnik, malo ga bomo spoznali, Jozef K. bančni uradnik, K. zemljemerec, spet nekaj, kar ni ravno mogoče najbolj osebni poklic. Torej, svoje novele je objavljal, njegove najpomembnejše dela, tri romani, lahko si zapomnite Proces, Grad Amerika, čisto kratke imena imajo, čeprav so nastajali mečkom drugače, pa so ostali v rokopisu in išli naknadno. Amerika je nekako prvo po izidu, vse to po smrti, Kafka ni hotel izida teh del, potem je Proces in pa Grad. Amerika v Procesu čisto kratki deli, Amerika je še dosti konvencionalni roman, Proces je že precej nenavaden, no Grad je pa tudi meni ga ni uspel v celoti prebrati, čisto iskreno povem. No, Max Brod, prijatelj, ni upošteval želje umirujočega Franca Kafke, na smrti posel je rekel, uniči to, prepoznal je neko vrednost, literarno, osebno, kakorkoli že, skratka, ni jih prepustil ognju, kot se Franc Kafka želel, ampak je te rokopise postopoma objavil. In od tod je pač Kafka se naknadno potrdilo, kako pomemben je bil kot avtor. Je pa res, če bi pač Max Brod te papirje, te šope, te mape rokopisov vrgo v ogen, bi imel bi verjetno eno delo enega avtorja manj, pa bi imel pač na mesto Kafke nekega drugega avtorja, bi pa ne bi bil toliko zanimiv, kot je Franc Kafka, tako da nikoli ne veste, kaj bi bilo, če bi bilo. Morate pa razumeti to težo analognih rokopisov, pa mogoče iz časa, ko so ljudje še tudi tipka na pisalni stroj. Če imate 500-stranski roman, je to rokopisa na tipkanega ročno na pisalni stroj, na mehanski pisalni stroj,
mogoče 700, 800 strani, ne, to se pa razgubi, to se lahko uniči, nekdo vam polije vodo, če se izgine, ali pa ljudje so poslali tako rokopis v založbo, nikoli niso rokopise dobili nazaj. Ne. To je v današnjih časih, ko lahko poljubno printate, skenirate, shranjujete v oblak, ne, tekste, nepredstavljivo, da je marsikaj kdaj izginilo. In to je še ogromno let dela tudi, ne samo tednov pa mesecev. Ampak v vseh sodobnih tehnikah imate še danes primere, ko kakšno diplomsko delo, magistrsko delo, obsežna raziskava, študija, nekje na računalniku ponikne, tik preden je objavljena. Pa glejte, koliko imate možnosti shranjevanja na ključke, na diske, v oblak, na telefon, na mail v končni fazi. Ne. No, kadar se vam to zgodi, se zapomnite, kako je bilo pisati kaj v starih časih, ne, kjer je bil res unikatni tekst, kjer ni bilo možno narediti kopij, ker pač ni bilo ne digitalnih oblik pisanja, ne še fotokopirnih strojev v starih časih, ne ničesar drugega, ne, kar nam pomaga ohranjati besedila pri življenju. Torej, ta besedila, kot smo rekli, ne, niso literatura, kakorkoli se to čudno zdi, če ni bralca, če ni predvidenega, da bo avtor nekaj dal nekomu za brati. To ni dvosmerna, to ni ta komunikacija, ki bi ji rekli lahko sploh besedilo. Ne. Torej, niso literatura v pravem pomenu besede. Kafka si je s tem blažil svoje duševne bolečine kot na način psihoanalize, ki jo poznate že od Gruma. In temu rečemo avtoterapija. Torej, pri Kafki je to pisanje, lahko je to risanje, lahko je to petje, skladanje, glasbe, kakorkoli že. Ne. In je kar pogost pojav, a ne, tudi v sedanjih časih, ko ljudje iščejo načine, kako bi se zamotili. A ne. Torej, avtoterapija, saj razumete, izraz terapija je pač nek zdravstveni postopek, a ne, nek to je pač izraz za zdravljenje, a ne? Avto pa pomeni samega sebe, a ne? Avtomatično sebe zdravim. Torej, pa dajmo, preden gremo elemente za interpretacijo pri preobrazbi, si res pogledati kar to besedilo. En odlomek imamo, ne? Mislim, da imate vi to v gradivih na strani 12, tole počez, a ne? Sestavljeno. Zgodba torej o tem, kako je nek Gregor Samsa čez noč postal hrošč. Kafka se je namerno izogibal temu, a je to dobesedno treba razumeti, da je postal nek insekt. A je zdaj to v naravni velikosti, torej majhen, je to v človeški velikosti, velik. Te stvari se namerno izogibajo jasni definiciji. Kajti, to je, ponavljam, a ne, bila novela, ki jo je Kafka objavil, ki jo je objavil za časa življenja in so jo ljudje tudi pogosto ponatiskovali. On je zmeraj naročil, da naj na naslovnici ne bo podobe tega insekta, da noče ničesar živalskega, da ta preobrazba ni dobesedna, ampak je simbolna. No, ampak založniki niso tega upoštevali. To, ki je bilo atraktivno imeti naslovnico z nekim hroščem, z nekim insektom, z nečim pošastnim, da še danes, če pogledate to novelo, pa izdajo te novele, boste videli, da je gor narisan nekakšen hrošč. Ne? Ampak Kafka je trdil, ne, v primeru še te možnosti razlagati svoja dela, da je treba to razumeti nekakšno simbolno. Ne. Je pa res, da na koncu stvar izpade taka, ker seveda tega preobraženega Gregorja Samsa so mogli imeti doma, mogli so ga hraniti. Dosti stvari je takih realističnih v tej zgodbi. Ne. Ampak če se samo tako na hitro pogledate, a ne, jaz vtipkam noter Die Verwaldung, ker je to originalni naslov te novele. Seveda slovenski izraz je preobrazba, angleški je metamorfosis, a ne, metamorfoza, sprememba. Vidite, a ne, izvorno je to nemščina, a ne, ponavljam, Franz Kafka je pisal v nemščini,
čeprav je živel sredi Češka. Ne? Pa hočem povedati, če tele kliknemo na slike, boste videli, da skoraj vsaka naslovnica ne, ima neko preobrazbo. Ne? Večinoma imajo kar tele hrošče. Proti temu je bil Kafka še za časa življenja. Ne? Mogoče je tale na desni, ki je zdaj okrožuje, malo drugačno, ne? Ker kaže, da se na človeku nekaj spremeni, ampak to je še zmeri človeka. Ne? Ampak delo, da poveda, da je to dejansko hrošč. Ne? Mogoče z nečim človeškim lahko morda govori, ampak je to po fizični obliki ta. Ne? Tale je na redki, kjer ne kaže hrošč, ampak neko pošastno biti, nekaj grotesknega. Ne? Tako, no, toliko za občutek, kaj vse kakšno je to delo, katerega začetek imate za maturo. Pa si ga dajmo kar pogledati. Ne? Tole je iz tele izdaje, ki kot vidite ima na naslovnici nekaj, kar vi še poznate iz ekspresionizma. Ne? Zato so mnogi mnenja, da je Kafka ekspresionist. Najbolj tipično slika za zbirko njegovih del, za naslovnico, je dejansko Munchov krik. To slika, ki je že poznate. A ne? Torej, tole, kar bomo zdaj prebrali, je iz zbirke Spet norost in bolečine, začne se pa ravno s preobrazbo. Pa kar preberem. Je krasen prevod Jožeta Udoviča, tudi ta, ki ga imate iz beril, v gradivih je ta. Boste videli, kako je na prvi pogled dejansko čisto realistično, obenem pa pošastno. Ne, to je nekaj, kar lahko samo Kafka skombinira skupaj. Ko se je Gregor Samsa nekoč zjutraj zbudil iz nemirnih sanj, je ugotovil, da se je med spanjem preobrazil v velikanski mrčes. Danes bi lahko rekel v pošastno žuželko, v hrošča, kakor požija. Ne, tukaj pač imate izraz mrčes. Ležal je na hrbtu in hrbet je bil trd, kakor oklep. Če je malo prizignil glavo, je lahko videl obli rjavi s trdimi loki ukrepljeni trebuh. Odeja na vrhu trebuha je bila že kar pripravljena, da zdrkne na tla in se je komaj še držala na oblini. Številne nožice, če jih je primeral s svojim siceršnjim obsegom, so bile klavar na tenke, so mu nebogljeno migetale pred očmi. Torej, očitno je spal na hrbtu, čez noč se je spremenil, tle avtor nič ne prepušča dušli, a ne? V hrošča s trdim oklepom, kar imajo seveda hrošče. Seveda je to problem, to ni zažival naravna pozicija. Ne? Dobro se bo počutil, ko se bo prevalil dol in bo te nožice imel spodej. Ne? Vidite, kako je taka lepa, ker predstavljamo si lahko, kako se kakšen insekt premika. Ne? Nožica, lepa tvorjena beseda, ne? Izpeljanka, noga, nogica ali pa nožica. Ne? Torej, in vidite, da jih ima veliko. Skratka, je v položaju, ki se ne more premikati. Ne? Seveda je logično, da je to hrošč v človeški podobi. Vsaj jaz si to tako predstavljam. Podarjam še enkrat. To niso sanje. To ni fantazijska literatura. To je čisto realna zgodba s tem motečim elementom, da glavni junak ni več človek, po fizični podobi človek, ampak je nek stvor, neka sprememba. Ne? In to je samo pri Kafki možno, ker boste videli, kmalo bo zelo lepo opisano, kakšna je njegova soba. To bo čisto realistični opis. Pa tudi marsikaj drugega v Kafkovem v obnašanju glavnega junaka bo čisto realno. Samo ta stvar manjka, da on ni več tak, kot bi moral biti, ampak je nekaj čudnega. Ne? Seveda bodo kmalo to spoznali njegovi sostanovalci, on živi doma pri družini, ne? Pri starših, pa pri sestri, ni še poročen, trije akterji so. Ne? Pa bo prišel še eden iz službe, ki ga bo seveda zmeril, ampak trije so oče, mati in pa sester. Boste videli, kako se vsak od njih drugače ujema, drugače obnaša na drugače, kako bi rekel, ima drugačen odnos do tega, v kakšnem stanju je zdaj Kafka. Torej, nožice so mu nebogledno migetale pred očmi. Kaj se je zgodilo z menoj, je pomislil. A ne, vidite, kako avtor sam poudari, to niso bile sanje. Imate sobo čisto realno opisano, kot bi bral kakšnega avtorja realizma 19. stoletja. Soba,
prava samo nekoliko premajhna človeška soba, to je že en podatek, no ma očitno niso prav zelo bogati. A ne? Malo je majhna, malo je mora biti na tesna, se pravi, tudi drugi prostori ne more biti ravno neka razkošna vila. Samo nekoliko premajhna človeška soba je mirno počivala med štirimi natanko znanimi stenami. Na mizi je ležala razpostavljena kolekcija suknenih vzorcev, sam se je bil potnik, a ne tudi trgovec, in nad mizo je visela slika, ki jo je bil pred nedavnim izrezal iz ilustriranega lista in jo obdal z ličnim pozlačenim okvirom. Skratka, kljub temu, da imamo glavnega junaka, ki se mu nekaj pošastnega zgodilo, avtor si vzame čas in mu opisal, kaj je on pred nekaj dnevi, pred nekaj časa izrezal po besu na steno. To je ta, veste, navada, ki jo imajo mladi ljudje še danes pogosto. Saj tudi vi si kaj izrežete iz revije časopisa, obesite na steno. Ali je to poster, ali je to, ne vem, kakšna lepa slika, kakšna lepa misel, mogoče fotografija, kakorkoli že. Predstavljala je damo s krznenim klobukom in krzneno boa. Boa je ta posebne sorte šal, malo spominja na boa, ki je prvotno pomenil kača. Ne? Ni pa to oboa inštrument, čisto drugačna beseda. Torej, boa, krznen izdelek. Zravnano je sedela in izsledovala gledalcu težak krznen muf. Muf je pa neke sorte rokavice, nekaj za zaščito rok v teh mrzlih predelih sveta. Nekaj, spet nek krznen izdelek. Muf, vsa roka do komolca je bila v njem skrita. Gregorju se je pogled potem usmeril k oknu in ker je bilo tako puščobno vreme, na napušč pred okno so udarjali kapli dežja, vidite, spet čist realističen, skoraj impresionističen opis, ne? V kakšnem stanju je soba, pa vreme, kakšno je zunaj, ga je navdala pravcata melanholija. Kaj, ko bi še malo pospal in pozabil vse norosti, je pomislil. Tudi to je bilo povsem neizvedljivo, ker je bil vajen spati na desnem boku, a kakršen je bil zdaj, se ni mogel prebuditi v tako leto. Torej, tukaj se ponovadi, ko v živo to obravnavamo z dijaki, sprašujemo, a je ta odziv realističen ali ne. Kakšen ste vi zjutraj, ko budilka zazvoni, zmeraj prezgodaj, a ne? Pa kakorkoli se jo naštimate, glede na to, da vsak rad zjutraj še 5 minut pospi, pa zmeraj je prepozno, ker seveda je treba toliko stvari narediti, zmeraj se vsem zjutraj mudi, da je kdo tudi zamudi v službo, v šolo, k obveznostim in tako naprej. Ne? Ampak to, kaj, ko bi še malo pospal, bolj realistične misli, bolj take stvarne, bolj take vsakdanje misli, literatura praktično prepozna. Ni ga človeka, ki zjutraj, ko se zbudi, pa ko je še v zaspan, pa izmeri prezgodaj, vsakrat zjutraj še 5 minut pospite, ne poznam človeka, ki bi švignil gor kot raketa. Se ja, ampak potem, ko človek malo pride k sebi. Torej, če se bo streha na glavo vam podrla, vsakrat zjutraj pospi in Kafka lik Gregor Samsa je v enakem položaju. Nad zato, da ima čuden oklep, da ima neke nožice in da ni več v svoji podobi, on bi rad pospal. Pa karkoli že bo. Mal bo pozabil norosti, to je to, se blaži, minilo bo. Nekaj čuden sem, mama čuden trebuh, pa hrbet, pa nožice, ampak bo kmalu stvar pri sebi. Naj se je pognal na desno še tolikšno silo, vseeno se je vedno znova zazibal spet nazaj na hrbet. Pač 100-krat je poskusil, zavižal je, da mu ne bi bilo treba gledati cepetavih nožic in je odnehal še leko in začutil v boku rahlo, še nikoli občutno to obolečino. Zdaj bomo še pa malo njegovo razmišljanje. Zdaj je bila stvar kar precej realistična. O bok je pomislil, kako naporen poklic sem si izbral. Iz dneva v dan venomer na poti. Poslovna razburanja so dosti hujša kot pri navadnem poslovanju doma. Zraven tega mi je pa še naložena muka potovanja, popotovanja, skrb za zveze vlakov, neredna in slaba hrana, vselej drugače, nikoli trajno, nikoli ne pri srčnem občevanju z ljudmi. To je to, kar sem prej rekel. Ta poklic je rutinski, tako ubijalski, način pristnega, način prijetnega. Vse v naglici, neredna hrana, zveze vlakov.
naprej. Vrag v zemlji, vse skupaj. Skratka, spet, mogoče realističen element v svoje, njega človeka, ki ne bi stokal nad svojo službo, pa tudi če ima po svoje rad. On tukaj pravi, kakšen naporen poklic, drugi ne vejo, kaj je. Seveda bo kvalu sledilo priteževanje nad sodelavci pa nad šefom. Ni ga človeka, ki ne bi kdaj kaj rekel, če šefa. To je čisto stvar, ki je skoraj, da imamo v genih. Začutil je rahlo srbenje na hrbtu, na trebuhu. Na hrbtu se je počasi zrinil bliže k končnici postelje, da bi lažje privzdignil glavo. Našel je mesto, kjer ga je srbelo in videl, da je tam vse polno majhnih belih pičic. Kaj naj bi to bilo, ni vedel. Z eno izmed nožic je hodil mesto vtipati, a je pri priči spet odmaknil, ker ga je presrhnil mraz, ko se je dotaknil trebuha. Torej, zdaj gremo pa že v neprijetne lastnosti. Ni po naključju, da se je Gregor sam se spremenil ravno v krošča. Iz insekti imamo ljudje eno tako zgodovinsko, evolucijsko zvezo. Neprijetni so nam, ker se idemo čez povezujemo z nečim umazanim, nečistim, pokvarjenim, nečim, kar je preteklo rok, kar je mogoče mrtvo. Noben ni mrt teh stvari. In tole s temi belimi pikami, vidite, spet pomešavalnica, s temi nožicami, nam je kar neprijetno. Zdrknil je zopet v prejšnjo lego. Skratka, to je tisto. Še 5 minut, malo moram priti k sebi. Od tega zgodnjega vstajanja je pomislil človek kar pobedasti. Vsakdo je potreben svoje mere spanja. In zdaj spet stokanje v primerjavi s tem, kako se njemu godi krivica v primerjavi z njegovimi sodelavci. Drugi potnik, ki žive, kakor žene v haremu. Kadar se na primer jaz sredi do podneva, že spet vrnem v gostilno, da bi si čisto spisal dolgena naročila, takrat sede ti gospodje šele pri zajtrku. To naj bi si privoščil jaz ob takšnem šefu. Pri priči bi zletel na cesto. Sicer pa kdo ve, če to ne bi bilo spet, če ne bi bilo zelo dobro za me. Če se ne bi premagoval zaradi staršev, bi bil že zdavni odpovedal. Stopil bi bil pred šefa in utemeljito povedal vse, kar mi teši srce. To je spet dejansko realističen element. Vsak bi se daj predstavlja, kako bi bilo, da prideš filansko pred šefa, pa mu vse poveš v brez, kaj gre. Mu vse po spisku našteješ, ki je delo krivico, da mu želi slabo in tako naprej. Torej, stopil bi bil pri šefa in mu temeljito povedal vse, kar mi teši srce. S pulta bi bil padal. Saj tudi res nenavadno, kako zmero sedi na pultu in zviška govori z uslužbencem. In vrh tega mora ta stati še čisto blizu, ker je šef naglušan. No, temu upanju se čisto še nisem odrekel, ko le zberem toliko denarja, da poplačam, kar mu dogovorijo starši, trajalo bo še kakih 5-6 let, zelo dolga doba, ampak on se blaži, vse bo hitro minilo, tedaj to prav zagotovo še naredim. Takrat zarežem veliko ločnico. Za zdaj pa moram vendarle še vstati, saj mi vlak odpelje ob 5. No, torej, to je pa zdaj to razmišljanje, evo, malo sem pospal, zdaj bom pa vstal, kar pol pa že bo v temu, da sem na nekim čudnem, z nekim čudnimi nožicami poklepal. In pogledal je budilko, tiktakle je na omarici. Oče nebeški, je pomislil, bilo je 6:30. Kazalca sta se pa premikala še kar naprej. Pol je bilo celo že preč, ni več dosti manjkalo do 3:15. Kaj naslednja stvar, ki se je tudi vsakmu zgodila, no, mogoče vam se še ni, če ste pridni pa disciplinirani, meni pa že vsekakor vidi, da zamuja. To je pa tisto. Zamudil si 1 uro, kaj zdaj narediti, nekaj treba dati, neče pomaga, da stopaš v postelji, obrniti se je treba, nekako najdeti rešitev, boš zamudil, vprašanje samo kako hiter se bo spravil doma, kakšen način boš našel, da boš prišel do tja, kjer je. Najslabše je seveda zbrzeti brez pameti na cesto, boš še nesrečo povzročil. Torej, zdaj pa je spet realno razmišljanje. Kaj narediti? Videl sem, zaspal sem, kako rešiti, kdaj iti, mogoče naslednji vlak, mogoče pa še druga rešitev. Torej, ni več dosti manjkalo do 3:15. Da budilka nazaj sploh ni zvonila, s postelje lahko videl, da je bila naravnana na 4:00. Prav gotovo je bila tudi res zazvonila. Pa mar je bilo sploh mogoče, da bi mirno prespal to zvonjenje, ko se je kar pohištvo stresalo, tako je ponavadi drdrala. Torej, mirno sicer res ni spal, prej smo rekli, da se je zgodil iz nemirnih sanj, pač pa brž kone toliko trdneje.
A kaj naj bi zdaj? Naslednji vlak odpelje ob 7. Če ne bi ga še ujel, bi moral pohiteti kot nor. Pa kolekcije še ni imel, še niti ni imel kočku in tudi sam se nikako ni počutil zelo prožnega in bivčnega. No, to je spet ena zadeva, ki mogoče više nimate v navadi, jaz pa žal, ja, a ne, zvečer pustimo stvar, da zjutraj naredimo, preden gremo v šolo, a ne, to je to. On bi imel lahko vse že spakirano, vse pripravljeno zvečer, bi zjutraj samo po grabu pa šel, bi ujel vlak. Tako ima pa stvari še razstavljene, mora še to narediti, pa tist, pa je papir, pa drug papir, a ne? Tako marsikdo od nas tudi zjutraj, da je stvari skupaj pol, še celo pot v službo razmišljamo, a smo vzeli isto to pravo, ali ne. Ne? Predstavljate si, da imam pripravljene 4 teste, ki jih moram pol v šoli isti dan, ko pišemo. Kopirati, ne, in se, da bi jih pozabil doma. Edino kopijo. Ne? Nimam ne elektronske, nimam ne na ključku, nimam ne prejšnjih testov, ko so drugačni, a ne na tak način. Se zmeraj sprašujemo, kaj bi bilo, če kaj zamudimo, ker seveda smo leni in vse naredimo zjutraj, preden začnemo. A, ne? A tudi, če bi vlak še ujel, šefovemu razgrajanju ne bi mogel več ujiti. Sluga iz pisarne namreč čakal pri vlaku 5 in je že zdavne poročal zamud. Sluga je bil šefova kreatura brez hrbtenice in brez pameti. Kaj ko bi sporočil, da je bolan? To bi bilo zelo kočljivo in sumljivo, ker Gregor v 5 letih službe še niti enkrat ni bil bolan. Gotovo bi jo šef primahal zdravnikom bolniške blagajne, ki bi jo ponesel staršem sinovo lenobo in bi spodrezal govore s skrcevanjem na zdravnika bolniške blagajne. Ta pa pozna takoli in tako na svetu, sploh samo popolnoma zdrave, a delomrzne ljudi. In mar bi se ravno v tem primeru tako zelo motil, Gregor se je počutil v resnici prav dobro, le da je čutil po tako dolgem spanju za res nepotrebno zaspanost in je bil celo prav pošteno lačen. Tako vidite, kako se ta spreminja stvar, najbolj ga skrbi, da je zamudil službo. No? Zdaj, a je to realno ali to ni, to je stvar interpretacije, druga zadeva, nič ni z njim v bistvu narobe. Je dobro spočit, to, ki je spal, da je dejansko že kar malo led, zaspan, to je pogosto, a ne? Zdaj, ko vsi malo vlak več spimo, pa še le ob 11. začnemo zares delom, pošteno je bil lačen, skratka, nič je ne bil, da je bolan, a ne? Ampak seveda je pa v fazi, ko niti iz postelje ne more vstati. A ne? Skratka, tako se premleta, premleva pri Kafki realno, pa nekaj, kar je pošastno. Ampak podarjam, to ni fantazija. To je realnost, v kateri ena stvar falje. Ne? To je točno to je definicija groteska. Jo bomo potem mečkom bolj naučen način poskušali narediti. Točno to je groteskno. Ne? Zato je to bolj strašljiva literatura kot ena, ki je v skodišču temelji na pošastih, na zombih, vampirjih, ne vem, nekih zmajih in nekaj že. Ne? Nekaj je zase fantastika, nekaj je fantazijska literatura, poznato je že iz pravljice, ne že iz mogoče časa ljudskega slovstva. Tukaj je pa stvar v osnovi realna, ampak ena bistvena zadeva fali. A ne? To je tako, kot da bi se zbudili vi v svet, ki je tak, točno tak, kot je ta, pa bi, ne vem, vsi ljudje imeli, bi bili brez oči, ali pa bi, ne vem, gledali z nekim črnim pogledom. A ne? Tako. Ali pa bi, ne vem, hodili eni pajkasti predmeti po ulici. Ulica bi bila taka, kot je zares. A ne? Torej, to je težje. Zdaj bomo prekinali in spet gremo čez minutko nazaj v isto učilnico. A ne? Podarjam, smo v istem prostoru, samo na nov moramo